Sem pred eko hotelom, tukaj v bližini Prage. Skoraj v celoti je izdelan iz lesa, elektriko dobivajo s pomočjo sončnih celic na strehi, ogrevajo pa se s pomočjo toplotnih črpalk. Kopica prijemov torej, s katerimi poskušajo čim manj obremenjevati okolje. Enako velja tudi za to Octavio oziroma za vse škode z oznako Green Line. Gre za drugo generacijo okolju bolj prijaznih vozil, to oznako pa so nataknili praktično skoraj vsem modelom. Fabii, Yetiju, Roomsterju, Octavii in Superbu. Prva dva poganja 1,2-litrski TDI motor, ostale pa močnejši 1,6-litrski. Razlog, da sem izbral Octavio, je relativno preprost. Octavia Green Line je namreč zelo priljubljena, za njo se namreč odloči skoraj vsak tretji kupec. Velja pa za njo enako kot za ostale Green Line različice, tudi ta Octavia za povprečno porabo le 4,2 litra, uporablja cel kup različnih trikov. Ima daljšo zadnjo prestavo, zato so vrtljaji nižji, sistem start in stop pa poskrbi, da se na semaforih ugaša. Poleg tega je tudi bližje k tlom, zato je količnik zračnega upora manjši, uporablja regeneracijo zavorne energije, bolj eko so tudi pneumatike. Pa še ta indikator, ki vam pove, katera prestava je v tem trenutku najbolj ustrezna. Green Line izvedbe seveda ne bodo rešile sveta pred nadaljnjim onesnaževanjem, je pa vseeno lepo videti, kako se proizvajalci trudijo, izpušč škodljivih emisij, kar se da omejiti.